Zakaj ste danes tukaj in zakaj ste tako opravljeni? Danes sem tukaj zato, da se konča vse to, kar se je začelo že pred davnimi leti. Opravljena sem pa zato, ker hočem opozoriti, da ne pride do tega, kar je prišlo v Ukrajini. Tako da je pač, mislim, da moje sporočilo jasno. Mlada sem, želim si demokracije, želim si pravne države, tako da danes sem tu, ker si želim končno svobode za Slovenijo.